Gospod Horvat, vi ste že, če malo v šali rečem, dolgoletni izkušeni uporabnik tehničnih pripomočkov. Katere vse tehnične pripomočke ste že preizkusili v življenju? Katere pa uporabljate zdaj, ko ste upokojeni? Lep dober dan vsem skupaj. Ja, naglušen sem praktično od rojstva. Do slušnega aparata sem prišel tam nekje pred 20 leti in dejansko uporabljam že več kot 40 let. In to je bil dolgo leta moj edini pripomoček, ker takrat ni bilo nobenih tehničnih pripomočkov. Tako da sem začel uporabljati šele zadnja leta. Večino sem spoznal, ko sem začel delati v društvu pa na zvezi, in eden prvih je bil ravno slušna zanka, to, kar je že Roman večkrat omenil, ker je res bistvenega pomena, če človek hoče razumeti karkoli, sestanku, na seminarjih, na izobraževanjih, povsod. In ta slušna zanka je dejansko, bom rekel, zlata vreden pripomoček. In jo še vedno rad uporabljam, zelo pa tudi zadnje čase to pametni telefon, ker to je pa res ena super zadeva, sploh pa v povezavi s pametnim slušanim aparatom, kjer je povezava Bluetooth, ki mi omogoča tudi prostoročno telefoniranje. S telefonom lahko tudi komuniciram video s našimi uporabniki, tako da je res super zadeva. Prek je Roman recimo omenil budilko, jaz budilke pač takrat še ni bilo, ampak nekako sem se tako streniral, da sem si zvečer rekel, se moram zbuditi ob 4 zjutraj, pa sem se zbudil. In to sem se pač tako mogel nekako po svoje znajdeti, in moram reči, da je hvala Bogu, da te tehnični pripomočki so, kot vidim tudi pa naših uporabnikih, je res zelo uporabljal in zelo jim je olajšalo življenje. Še vedno ste dejavni in pomagate osebam z izgubo sluha. Ali nam lahko na kratko osvetlite pomen tehničnih prilagoditev v okolju, ki so poleg slušnih aparatov in slušnih vsadkov bistvene za kakovostno vključevanje oseb z izgubo sluha v družbo, pa naj se gre za kulturno udejstvovanje ali izobraževanje, konec koncev za urejanje vsakodnevnih opravkov. Kaj so tehnične prilagoditve v okolju in katere so najbolj pogoste? Kot sem že prej rekel, tehnični pripomočki so dejansko zlata vredni za vse uporabnike z okvaro sluha. To se je še zelo dobro pokazalo recimo v tem minulem korona času, v tem, ko so bili vsi nekako doma zaprti in so bili, bom rekel, te tablice ali pa računalniki edina povezava ljudi s svetom, z društvi, z vsemi ostalimi službami, ki so dajali informacije. Jaz sem takrat zelo veliko tudi obiskoval starejše uporabnike in moram reči, da so se starejši leto se naučili uporabljati tablice, računalnike, da so lahko komunicirali s sorodniki, znanci, prijatelji ali pa, bom rekel, tudi strokovno službo društva, ki je bila takrat dežurna, bom rekel, 24 ur na dan, praktično vsak dan. In to v tem času se je pa res pokazalo, kako bistvenega pomena so za življenje, za vseh oseb z okvaro sluha. Nekaj so prilagoditve oseb z izgubo sluha, nekaj pa so prilagoditve organizacij in ustanov. Osebe z izgubo sluha imajo po vsej verjetnosti včasih velike težave, ko obiščejo kakšno ustanovo. Res je, no. V bistvu nisem pristaš, da se kar stihijsko povsod montirajo te slušne zanke. Bolj sem pristaš, da se to ureja bolj sistematično, tam, kjer so dejanske potrebe. Recimo lahko omenim kot primer dobre prakse občin Kranj, kjer sem tudi aktiven v svetu invalidov, in tam so na naše pobude kupili, bom rekel, pametno slušno zanko, ki je v bistvu res nadstandardna, kar nekaj sredstev vredna, ampak je pa dejansko zelo preprosta za uporabo, uporabna je po vseh prostorih občine in tudi sam si jo večkrat sposodim za kakšne seminarje, ker deluje po principu, da sama lovi sogovornika. Recimo ima 6 ali 8 mikrofonov in tisti, ki govori, ga sama lovi.
ker bom rekel, pri klasični indukcijski zanki je problem to, ker bomo mi stalno opozarjati, da ljudje uporabljajo mikrofon. To se dogaja tudi na naših sestankih, ko so na zvezi ali pa kaj šele kje drugje, sploh ne vejo, kako to deluje. In počasih človek ne deliča biti stalno vzbujati pozornost, jaz zahtevam, hočem mikrofon, ampak ta, bom rekel, pametna slušna zanka je pa postaviš na mizo in deluje. Ni treba nič prositi za uporabo mikrofonov, neko super zadeva, no res. In potem naslednje vprašanje, sicer smo že veliko povedala, javne ustanove so dovolj prilagojene osebam z izgubo sluha, kaj vi opažate, kakšen napredek pri prilagajanju, kaj bi lahko še storili oziroma kaj bi morali, kaj pogrešate? Meni osebno se zdi bolj pomembno človeški odnos, recimo v ustanovah, kot pa tehnična prilagoditev. Mora biti, ne rečem, ampak meni se bolj pomembno zdi, da vsi ti uslužbenci, kaj sem na občinah, zdravstvenih domovih ali kjerkoli že, vejo, da so njihove stranke tudi osebe z okvaro sluha, kakšno komunikacijo potrebujejo, in kako pravzaprav lahko pristopiti z osebo z okvaro sluha. Bom omenil še en primer, recimo s korona časov, ko smo stalno opozarjali, kakšen problem so zaščitne maske za nas, ki beremo recimo z ustnic. In takrat ravno na občini Kranj je že takoj drugi dan, bom rekel, varnostnik uporabljal prozoren vizir namesto navadne maske. In meni se je to tako fajn zdelo, da smo en korak naprej naredila, da ne morete verjeti, kako sem bil pozitivno presenečen. In tudi vsi ostali na občini so avtomatično začeli maske snemati, ko sem se jaz z njimi pogovarjal. In to je to, ta ozaveščenje in pa človeški pristop, pa razumevanje. Če tega ni, ti tudi tehnični pripomoček bolj malo včasih pomaga. Je pa brez tehničnih pripomočkov pa nam je težko živeti, bom tako rekel. Ja. Prej smo gospod Tanjo slišali, da država ne namerava, pravzaprav nimajo pravne podlage, ampak bi morala po vašem država subvencionirati nakup tehničnih pripomočkov tudi javnim ustanovam in organizacijam, ki se želijo prilagoditi. Ja, jaz mislim, da je absolutno ja. Ker, kot sem že prej omenil, primer občine Kranj, je to ni uporabno samo zame, ampak je uporabno za vse energične uporabnike in predvsem je pa preprosta zadeva. Pa včasih se pa pojavlja problem, recimo, ko občine ali pa ustanove že montirajo te zanke, pa ni nobene garancije, da bodo uporabniki to uporabljali. Predvsem zaradi strahu ali obvladajo tehnologijo. Tudi meni se je zgodilo, da sem prišel na en pomemben sestanek, prinesli so mi neko črn kovček, to je slušna zanka, pa nišče ni znal z njemu uporabljati, jaz sem tudi to prvič videl. In smo izgubili pol ure časa, zaradi moje naglušnosti, ker smo sprobavali se sorte, pa nam ni uspelo to zalaufati. Tako da zato najraje nosim jaz s sabo to, kar ima občina Kranj, postavim na mizo in zadeve laufajo avtomatično naprej. Ni včasih res ni prijetno na tak način vzbujati pozornost. Tudi za vas vprašanje, po vaših izkušnjah, je kakšen tehnični pripomoček, ki ni na listi, pa bi moral biti? Tehnologija tako, bom rekel, z velikimi koraki napreduje, da je verjetno zmeraj nekaj manjka. Čeprav je, hvala Bogu, moram se zahvaliti ministrstvu, da sledi našim pobudam, našim predlogom in tudi to podpira. Ampak se pravi, tehnologija tako napreduje, da zmeraj nekaj manjka. Zadnjič gledajo in oddajo, da se razvijajo očala za gluhe. To bo gotovo kmalu na listi tehničnih pripomočkov. Mi je pa recimo pri tej listi všeč, da ministrstvo ne meče vse uporabnike en koš, ampak tisti, ki imajo recimo večjo izgubo sluha, imajo tudi več tehničnih pripomočkov, ki pripadajo. Jaz bi bil vesel, če bi tudi zdravstvena blagajna sledila temu, ker tam recimo so vsi uporabniki slušnih aparatov v istem košu. Vsi dobijo enako subvencijo za slušen aparat, ni bistvene razlike. Čeprav je jasno, da tisti, ki imajo večjo izgubo sluha,
potrebujejo boljši, kvalitetnejši, pa tudi dražji slušni aparat. Zdaj, gospod Boris, pravkar vprašanje enega udeležencev, ko smo že pri zdravstveni zavarovalnici, sprašuje: pozdravljeni, morda sem preslišala, zanima me, koliko prispeva zdravstvena zavarovalnica pri nakupu slušnega aparata? Se pravi, tam smo vsi uporabniki v istem košu. Prispeva, ne vem točno, okoli 300 € za en slušen aparat. Vso razliko mora uporabnik doplačati sam. Razen, če ima kakšen specifičen poklic, da dobi soglasje zdravnika in pa spelje ves postopek, potem ga lahko tudi dobi na račun zdravstvene blagajne. Lahko omenim en, bom rekel, dramatičen primer, no, recimo, učiteljica v osnovni šoli slabo sliši in če hoče opravljati svoj poklic tako kvalitetno, rabi res nadstandardni slušni aparat, ker navaden standardni slušni aparat je tistim, bom rekel, ropotu šundru v šoli čisto nič ne pomaga. In način na njeno zdravje, njeno psihično stanje ni prijetno. Zato je tudi predlog, recimo, zveze, da naj zdravstvena blagajna odobri vsakemu funkcionalni slušni aparat. Se pravi, če ima človek 95% izgube sluha, naj mu odobri tak aparat, ki mu odgovarja njegovi izgubi sluha. In to trenuten standard je absolutno premalo za zadovoljiti potrebe vseh uporabnikov. Na koncu pa še eno zanimivo vprašanje. V tujini poznajo psa pomočnika, v nekaterih državah ga celo tudi subvencionirajo za osebe z izgubo sluha, po angleško hearing doga. Pri nas so do psa pomočnika oziroma psa vodnika za slepe, slabovidne in invalidne osebe. Je po vaših izkušnjah tudi pri nas zanimanje za takšnega psa med osebami z izgubo sluha? Bi bilo prav, da se do psa pomočnika upravičene tudi osebe z okvaro sluha? Tako bom rekel, jaz, odkar sem naključen, imamo tudi psa pri hiši. No. Rekel, več kot 40 let, zdaj trenutno imamo 2. Jaz mislim, da tisti, ki čuti potrebo, da bi mu pes lahko pomagal, bi ga tudi moral dobiti. Ne samo kot pripomoček, ampak tudi v terapevtskem smislu. Ker poznam tudi te vzgojitelje psov in mislim, da to ni noben problem jih naučiti šolati za gluhe. To je povsem izuzljivo, kar dokazuje tudi tujina. Se pravi, če kdo res potrebuje psa vodiča kot nek pripomoček ali pa kot v terapevtskem smislu, mislim, da bi tudi to lahko mu država omogočila.